Spoštovane gospe in gospodje, lepo pozdravljeni na današnjem srečanju inštituta dr. Jožeta Pučnika. Zelo me veseli takšen odziv, ker kaže, da je tema zelo zanimiva in tudi sogovorniki, ki jih vsi dobro poznamo. No, en od naših sogovornikov je malo dlje, ampak ga kup samo vidite na ekranu, ga tudi od te prilike lepo pozdravljam. Vsem našim govornikom se zahvaljujem za pripravljenost sodelovati na tej okrogli mizi oziroma na tem pogovoru. Hkrati se popravičujem, da je naslov nekoliko angleški. Namreč beseda resetirati je nekaj, kar mlada generacija odlično razume, natančno ve, zakaj gre. Verjamem pa, da četrtina slovenskega prebivalstva, ki se zdaj v glavnem ukvarja s pokojninsko reformo, ne ve točno, kako in kaj. Gre pravzaprav za besedo, ki naj bi povedala, da je stanje v Sloveniji takšno, da ga niti popravljati ni več mogoče. Da niti ponovn zagon ne bi bil več dovolj dober. Ampak je treba stvari postaviti na novo. O tem bojo govorili naši današnji govorniki. Ta pogovor pa bo vodil član sveta inštituta dr. Žiga Turk, ki mu seveda zdaj predajam besedo. Pa še en medkviz. Glede na to, da je finančna kriza in glede na to, da je tudi inštitut Jožeta Pučnika inštitucija, ki od države ne dobi ničesar, mi je zelo žal, da danes nismo kupili vstopnine. Hvala lepa, Miha. Res se lepo zahvaljujem inštitutu dr. Jožeta Pučnika, da je pomagal organizirati to srečanje, to okroglo mizo. Jaz mislim, da se včasih tudi preredko zavedamo pomena, ki ga je dr. Jože Pučnik imel za Slovenijo in pravzaprav tudi prestiža, ki ga to ime še vedno nosi. Ne? Mislim, da je to dejansko lahko ime, ki v Sloveniji povezuje, ki v Sloveniji združuje, končno okrog njegovih projektov se je takrat združila celotna država. In morda za demonstrirati to pluralnost je vendar treba povedati še nekaj. Dr. Jože Pučnik je bil socialdemokrat in zaradi tega je pravzaprav v vseh polih slovenskega prostora političnega dosti posluha in dosti razumevanja tudi za socialne potrebe in za socialno pravičnost. Priznam in moram vzeti nase krivdo, da sem dal temu po svetu v naslov neko angleško besedo, ki je pa vendarle postala med tem že kar udomačena. Ne? Nekako se nisem mogel spomniti boljšega kot resetirati. Ne? Namreč, stanje je res tako, da če bi bil to računalnik, potem bi se ukvarjal s tem, kaj pa zdaj s tem računalnikom narediti. Ne? In tisti, ki imamo računalnike, vemo, da na črko R je še veliko drugih zadev, od reinstall, reboot in tako dalje, pa bomo mogoče o tem rekli kaj na koncu. Nismo v Sloveniji tam, kjer bi radi bili. Ne? Vlada je spoznana za, ne vem, kako bi rekel, nekompetentno, ne, tako nizke podpore še nobena vlada v zgodovini ni imela. In ta vlada pravi, da bo še slabše. Ne. Mislim, da je Pahor pred nekaj dnevi rekel, prihodni mandat bo še težji. Kaj bo po tem mandatu ostalo? Ne, ne vem. Ne. Skratka, ni nekega pravega optimizma, ni neke prave vizije. Mislim, da se to pomankanje česarkoli kaže tudi v tem obisku, ki je danes tukaj. Meni je tudi žal, da je ta dvorana premajhna, ampak upam, da bomo kljub samo osvetlili, našli kakšno luč na koncu tunela, za katero upam, da ne bo vlak. Zelo sem vesel, da se udeležujejo tega panela štirje sogovorniki. Vse bolj ali manj osebno poznam, vse bolj ali manj osebno spoštujem, cenim.
In osebno poudarek je bil na tem, da vendarle recimo z Radotom in pa z Janezom smo pravzaprav kar več stvari, večkrat se že srečala stike z Matejem. Z Matejem pa vidite, da še danes se poslužujemo tehnoloških rešitev za to, da smo z njim v stiku. No in nekako zamislil sem si, da bi ta okrogla miza tekla, da bi na par vprašanj poskušali odgovoriti. Najprej, kje smo, na drugem mestu je vprašanje, zakaj smo tukaj, kjer smo, in na tretjem mestu, ali potrebujemo reset, kakšen reset, kaj pravzaprav je kaj nam je narediti. Jaz bi prosil kar sogovornike k besedi, kot prvega bi povabil tudi zato, ker me mečkano skrbi in sem že kakšno uro živčen, ali bo tehnologija delovala ali ne, bivšega ministra za gospodarstvo, sicer pa tudi kolega profesora na Univerzi v Ljubljani, dr. Mateja Lahovnika, ki je ta hip gostujoči profesor na Škotskem, no pa se je kljub temu prijazno odzval k mojemu vabilu. Moj prvi stik z kolegom Lahovnikom je bil, ko sem ga pošteno nasmejal v parlamentu, ko sem imel hearing z tistimi metlicami oziroma skrtačkami. Se mi zdi, da je bil on takrat eden redkih, ki je razumel poanto in o čem je zadeva na eni strani smešna, na drugi strani pa pomembna. In ga bi zdaj kar povabil k besedi. Matej, če se slišimo. Ja, se slišimo. Zelo dobro in tudi dobro vas vidim. Hvala za... Najlepša hvala za povabilo na okroglo mizo. Dr. Brejc ima seveda prav, da izraza nista slovenska, ampak moram reči, da se vse, pa je samo vabilo, si Žiga tako tudi napisal, da sem prepričan, da ga velika večina izmed nas, verjetno ne samo teh, ki nekako sodelujemo na te okrogli mizi, ampak tudi v Sloveniji, da ga takoj podpišemo. Dejstvo je, da Slovenija je na nek način v določeni krizi, v določenem krču, država pada iz ene afere v drugo in ljudje imajo občutek, da se vrtimo v nekem začaranem razvojnem krogu in da seveda nekako tudi ni luči na koncu tunela. Glede na to, da vidim, kdo se sedi v dvorani, bo poskušal biti čim bolj izčrpen in kratek, ker verjamem, da bo tudi diskusija zelo polemična in zanimiva. In bi mogoče rekel samo to, da dejansko je Slovenija pred precejšnjimi izzivi. Vemo, kakšni so demografski trendi, da bo nekje do leta 2030 že četrtina prebivalstva starejša od 65 let, da Slovenija potrebuje pokojninsko reformo, potrebuje reforme na področju zdravstva in v ostalih podsistemih, da pa seveda ostaja občutek, kot da nekako ne uspemo vlada, ne uspe zagotoviti tistega političnega konsenza in tudi podpore v javnosti. Kot da nekako na eni strani smo vendarle v situaciji, ko vsako leto, tudi drugo leto, bomo predelali dodatno 1,7 milijarde evrov državnega dolga. V najboljšem primeru, z malo manj sreče, bo hitro 2 milijardi, kar pomeni, da se bo vsak Slovenec dodatno zadolžil za 1000 evrov. In dejstvo je, da ta denar ne gre v razvojne namene in seveda vemo vsi, da to ni dobro, da se trend povečevanja javnega dolga izrazito povečuje, čeprav še vedno nizek, primerljivo, je pa trend zelo, zelo slab in da je seveda potrebno nekaj storiti. Moram reči, da ko sem tudi sam razmišljal, kako resetirati ali kako povzročiti ali celo nek shutdown sistema, kot bi grdo angleško besedo rekli, sem seveda trčil na tist problem, na katerega opozarja že znani ameriški ekonomist Lester Thurlow. Kolega Šuštešič bo to precej bolje opisal, ker se bolj ukvarja z teorijo javne izbire. Namreč Thurlow je v svojem delu Zero Sum Society povedal, da se družbe ne soočajo z nerešljivimi razvojnimi in ekonomskimi problemi, da so rešitve za vsakega izmed njih posebej.
da pa je ključni problem, da seveda, ko je treba razdeliti neke ekonomske presežke, jih politični proces razdeli, ko pa je treba prevzeti neke ekonomske izgube oziroma kratkoročno se žrtvovati za to, da na dolgi rok izpelješ neke reforme in narediš nek razvoj konkurenčnejši, vzdržnejši, pa seveda politični proces na nek način popolnoma odpove. In mislim, da v Sloveniji se precej soočamo z tem vprašanjem. Razlogov za to je več, ampak tudi on govori o ključni zadevi, ki mora biti verodostojnost vlade. Namreč, če osebno bom dal mogoče en primer, ko sem bil lani marca v Veliki Britaniji skupaj s premierom, pri njihovem takratnem bivšem, zdaj že premieru, Gordonu Brownu, je bilo popolnoma jasno, da je Velika Britanija bila v tistem trenutku v precej večjih težavah. Tudi sam je deloval povsem izčrpano, obupano, ni videl neke rešitve. Če pogledamo danes, vidimo, da seveda so se vmes zgodile volitve, oblikovala se neka nova koalicija, finančni minister je predstavil pregleden, kredibilen načrt tako reform, kot tudi varčevanja in Velika Britanija se danes precej bolj uspešno pobira iz krize, kot pa je recimo to primer pri nas. Težava je namreč, da seveda, če želiš izpeljati ključne reforme, potrebuješ verodostojno vlado, potrebuješ reformno koalicijo, ki stoji za temi reformami. Če bi seveda gledali v tem trenutku, ocenjevali, koliko je reform v Sloveniji, bi to primerjali po število izrazov oziroma vse, kolikokrat se omeni beseda reforma v medijih, v javnosti, bi dobili občutek, da je Slovenija najbolj reformna država. Pa vemo, da temu še daleč ni tako in da na eni strani imamo retoriko reform, na drugi strani pa teh reform bo sedaj praktično ni. In tudi tiste, ki so, pravzaprav ne dobijo politične podpore te iste koalicije. Jaz na nek način pravim, da je predsednik vlade naš slovenski na nek način general brez vojske. Skratka, sama njegova koalicija, kakršnakoli je, očitno že ne stoji več za vsemi temi ukrepi, ki jih predlaga. Tudi v tej luči sem na nek način videl ta poziv k vrhu slovenske politike, ki ga je imel predvabi opozicijo, da bi stopila za reforme. Mislim, da je bilo kakšnih 14 dni nazaj in je postavil retorično vprašanje, ali Slovenija želi biti v klubu Francije, Nemčije in drugih držav. Odgovor je seveda jasen, je. Ampak pravo vprašanje je, ali je koalicija kot taka sposobna to izpeljati tudi za ceno nekih kratkoročnih stroškov, kratkoročne izgube neke podpore. Težava, ki jo seveda v tem trenutku ima vlada v Sloveniji, je, da pravzaprav ni izvedla še nobene reforme, pa je z podporo praktično na najnižji možni točki. In v tem smislu se seveda tudi postavlja vprašanje, ali bo lahko tudi v nadaljevanju karkoli uspešno naredila. Na nek način govorimo o politični izvedbi reform, ker se mi zdi ta ključna, na to upozarja tudi ameriški ekonomist, ki sem ga na začetku omenil. Namreč tudi sam sem že sodeloval pri celi vrsti strategiji, kolega Šušteršič se bo spomnil že kar nekaj let na taj protikali. Ni problem napisati ključne stvari, problem jih je izpeljati. In dejstvo je, če gledam trenutno situacijo, mi je bilo prav zanimivo, mogoče kakšnih 14 dni nazaj, sem spremljal soočenje koalicije in opozicije in ko je nekako, bilo je v odmevih in ko je voditelj na koncu vrst nekako že nasičen različnih pogledov, vprašal se v gornji vladni strani in vprašal, kaj pa je tisto, kar je zdaj ključni ukrep, s katerim bo Slovenija šla iz krize, je vodja krizne skupine dejal kapica, socialna kapica je tisti ključen korak, ker se pa zavedamo, da so stroški dela preobremenjeni, da je potrebno uvesti socialno kapico in na drug način bolj se zmanjšati javno porabo.